Dobrodošli v Embed podcastu. Avto je nekaj, kar je parkirano pred hišo. Ti delaš več kot pol meseca samo za avto. A res hočeš delati pol meseca za avto? Brez akcije ni reakcije. Vse, kar danes počnemo, se nam bo poznalo v prihodnosti. Živjo in lep pozdrav sem skupaj, moje ime je Klara Leben in sem vaša gostiteljica. Dobrodošli na Embed podcastu, vsi tisti, ki ste danes prvič tukaj in pa vsi tisti, ki se vsak teden vračate. Danes je čas, da se spet posvetimo financam. Jaz sem prepričana, da je 24 leto, ko se začnemo vsi mi skupaj zavzemati za boljše finance. Pa nima veze, kje štartaš. Važen je sam, da začneš. Danes je moja gostja Marja Milič. In tale ovac nijam jaz vedno potem, ko je podcast že posnet, zaradi tega, da vam lahko jaz kar se le da dobro obnovim, opišem, kaj se bomo danes pogovarjali in kaj boste poslušali. In zdaj sem glih kar na spletni strani Money How, to je spetna stran Marjinega podcasta, zaradi tega, da bi vam jaz njo lahko čim boljš opisala. Prebrala vam bom en del, ki se mi zdi ful, ful dober. Predtem bi pa recimo sama Marja opisala, kot res eno tako šefico v finančnem svetu, v izobraževanju o financah in jaz mislim, da kar je dosegla ona, je občudovanja vredno in tudi njeno poslanstvo je meni osebno občudovanje vredno, ni je ful do tega, da nas izobrazi o financah in da recimo naša trenutna zgodba, če imamo primer težave s financami, izhajamo iz družine, ki nima dobrih financ, smo naučeni nekih stvari o denarju, nekih prepričanjih, ki nas definirajo še naprej, ne, da to ni naša končna zgodba, da gremo lahko od tukaj naprej, da se lahko izboljšamo, pa če si dijak, študent, na novo zaposlen ali pa dela že kar nekaj časa. Ne? Predvsem pa to, da smo ženske, ne pomeni, da nismo za finance ali pa da nam pa ni treba vedeti. Ne? Naše finance so pomembne za naše mentalno zdravje, za našo srečo v življenju. Ne mislim v tem smislu, da finance prinašajo srečo, ampak definitivno nam izboljšajo kvaliteto življenja, nam lahko izboljšajo odnose, nam lahko privoščijo več ene svobode odločene, nam lahko pač res veliko dajo, a ne? In po mojem moramo posneti celo eno podcast epizodo samo o tem našem zmotne mišljenje in razmišljanje o financah, nekih prepričanjih, ki nas držijo nazaj, ampak dajmo to pustiti za drugič. Zdaj, zakaj jaz Marjo vidim poleg vsega tega kot šefico v tem finančnem svetu? Ok, prvo, njen podcast. Če ga še ne poslušaš, polinkam ga imaš spodaj pod današnjo epizodo. Ogromno boš zvedla vse te informacije, ki jih dajo, a ne, tu ni na podlagi kakršnekoli provizije, da bi bile zaradi tega prilagojene. Se boste tudi slišale, Marja je ful taka, da vpraša tudi neprijetna vprašanja svoje goste. In tako, no, se mi zdi zelo, zelo kredibilna oseba, kar se vseh teh stvari tiče. Trenutno je zaposlena kot odgovorna urednica slovenskega digitalnega uredništva Bloomberg Adria. In to je franšiza ameriškega poslovnega medija Bloomberg, to berem za njene spletne strani. Hkrati je tudi odgovorna urednica revije Bloomberg Business Adria, ki nosi ime po ikonični skoraj 100 let stari reviji Bloomberg Business Week. Predtem je bila skoraj 15 let zaposlena na časniku Finance, nazadnje kot odgovorna urednica revije Moje finance. Zdaj pa tale del, ki bi ga rada prebrala, je. Z investiranjem se ukvarja več kot 15 let, ne le teoretično, pač pa tudi praktično. In zapisala je še, glavna motivacija za investiranje je bila želja ustvariti toliko premoženja, da si lahko privoščim živeti in delati to, kar želim. To mi je tudi uspelo doseči. In jaz verjamem, da si vsaka od nas zasluži življenja, ki se ga veseli živeti, kjer ima finance pod kontrolo, v smislu, da se zaveda, kam gre ta denar in pa tudi pridobi znanje, kako lahko svojo finančno zgodbo izboljša. Jaz mislim, da je tole več kot dovolj za naš uvod. Uživajte v poslušanju in upam, da čim več odnesete.
Pa da sam nadgradim tole, kar si rekla. Jaz sem na Instagramu takrat, ko sem ti tudi potem poslala vprašanje, ki jih bova danes obdelala, ne, malo vprašala o financah, če imajo kakšne vprašanja, kakšne, ne vem, itak. Večina, no, bolj kot vprašanje, se mi zdi, da so bili ljudje jezni. Jaz sem začela pogovor s tem, da kupujem trenutno avto, ker imam moj prvi avto, 2-8-letnik, že zdavne bi ga lahko zamenjala, ampak zato, ker vsaj iz mojih oči, pa nekako kako vodim sam posel, vidim velikokrat, zakaj bi vložila v nekaj, če ni nujno potrebno, ker mi ne prinese praktično nič finančno v naslednjih letih. A ne, je avto velik strošek, ni to, da imaš ti razen če nek zbirateljski, ok, pa je to druga zgodba, ampak pač jaz ne bi zbirateljskega avta kupila in zgubila vrednost s kilometri, s časom in tako naprej. Tako da, ko sem to pač povedala na Instagramu, a ne, sem bolj iz tega razloga, da bi dobila neke povratne informacije, a ne že sam glede samega razmišljanja o nakupu avtomobila, in se mi zdi, ne vem, ali je to samo pač Slovenija, ali je to Balkan, ali kakorkoli že, ali to cel svet, pa današnja družba, da v bistvu kupujemo ful nepremišljeno in da se ne zavedamo, v kakšne finančne, rečemo, težave po nepotrebnem finančni stres se spuščamo potem v naslednjih letih, ko kupujemo stvari, ki so čist izven našega smiselnega finančnega okvira, rečemo temu, a ne? Da ti povem, kaj zdaj točno mislim. Ne? Ljudje, ki imajo, primer, par 1500 do 2000, do 2000 evrov neto plače, kupi avto za, ne vem, 40-50 jurjev. In ti tam vidiš, ok, si tak, ne rabim denarja takoj, a ne? Jaz sem zdaj leasing vzel. In pa ti plačuješ ti leasing, ne vem, 5, 8, ali da kakšni 10 let zavežejo, da bojo odplačevali avto po tistih nekaj 100 evrov na mesec, pa imaš pa ti zraven, ne govorim za nepremičnine, pa te stvari, ki redko kdo ima zdaj iz prve, ne vem, koliko 100 jurjev, da jih da, a ne, to je druga zgodba, ampak bolj v te stvari, ki so pač potrošne, ki ni nujno, da imaš tok nor avto, ampak se mi zdi, da smo kot nek tak tihi pritisk, ki ga noben ne razume čist dobro, da v bistvu še sami se ne zavedamo, da lovimo nek lifestyle, ki je nerealističen za nas in kakšno škodo nam posledično to dela. Ja, ampak dobro, to, kar si zdaj povedala, ni nič novega. Mislim, avto je že od nekdaj statusni simbol. Avto je nekaj, kar je parkirano pred hišo. To vidijo sosedje, to vidijo prijatelji, znanci, kolegi, vidijo, wow, kako ima dober avto. A ne? In to je fasada. A veš, ja, ne rabiš imeti fulnik hud avto za 40 tisoč evrov, lahko bi ga kupil cenejšega, a ne, valjda, ampak so neke preference in pač odločila sta se, da bosta kupila tak avto in bosta plačevala za njega, ne vem, 400 evrov leasinga in bosta kaj srečna do konca življenja ali kako, ne vem. Vsak se sam odloča, kaj želi, kako želi financirati. Tako da mislim, je pa res, no, da zelo to je recimo lahko finančna napaka, a ne? Da v bistvu kupimo pregrešno drag avto ali pa neko dobrino, ki si jo težko privoščimo in potem se moramo odrekati nekim zadevam, samo zato, da odplačujemo. Jaz se spomnim en primer z Jesenic, spomnim se družine, ki je živela, mislim, da 6-7-članska družina v eno in pol sobnem stanovanju, ampak imeli so pa res hud avto, parkiran pred stolpnico. A ne, avto je ljudem še danes izrednega pomena. Je pa spet tako odvisen, kje si, kako se, v kakšni družbi se nahajaš. Jaz tega pritiska osebno nisem nikoli čutila. Mi pa pravijo, recimo, kolegi, ki živijo v nekih manjših naseljih, mestih, da pa je ta prešara, ne. Sosed ima pa ful dober avto, sosed je pa zdaj naredil novo fasado, sosed je naredil to pa um pa tretne. Dostkrat gledamo in se poskušamo malce primerjati. Ampak zakaj je to potrebno? Zakaj se hočemo sploh primerjati? Ne vem, mogoče so tukaj kakšne druge težave v ozadju, ne vem. Ampak ja, meni se zdi tvoje vprašanje popolnoma na mestu. Ti hočeš kupiti avto in se hočeš pripraviti na ta nakup, gre za večji strošek, zavedaš se, da boš z avtom imela stroškov kar precej vsako leto. Obstaja en kalkulator, mislim, da je na spletni strani focus.si, ker se lahko vsak izračuna, koliko dela na teden in na mesec samo za avto.
In številke, ki smo jih mi vnašali na nekega poprečnega slovenca, so bile res brutalne. Ti delaš več kot pol meseca samo za avto. A res hočeš delati pol meseca za avto? Samo za avto? Veš, koliko je še drugih stvari v življenju kot pa avto? Pa še nekaj ti moram povedati. Predavam predvsej mladim po Sloveniji. In potem, recimo, v Celju ali pa v Kranju, mladim je ful pomembno, da čim prej naredijo izpit za avto in da si seveda kupijo nek avto. Zavedajo se tega stroška, ampak ja, mi rabimo avto, ker nimamo dobre povezave, hočemo biti bolj fleksibilni, bla, bla, bla. No, potem se pa pogovarjaš z Ljubljančani, ne? Njim pa ni prioriteta avto. Moj sin je star 17 let in mu pravim, ej, Mark, a bi mogoče zadarilo izpit za avto? Se ga ne rabim. A res rabim izpit za avto, delati me sprašuje? Mislim, seveda ga boš rabil na neki točki. Pri nas v Ljubljani recimo je vse malo več fleksibilnosti ponuja tudi ta možnost najema avtomobila. Ne? In mogoče niti ni tak pressure za to, da bi si kupil avto. Spet odvisno, od kje prihajajo te mladi. Ne? Tako da... Pa spet, če si čisto v centru doma, ti v bistvu prej odročno imeti avto, kad pa ti s parking iskati, pa to razen, če imaš seveda v svojem zaprtem temu dvorišču, stavbe in tako kakšen parkplac, ampak v večini je prej neko breme ta avto puščati, kad pa karkoli drugega. Recimo, meni je vedno v centru boljše biti brez avta, kakor pa z njim. Je pa res, da Slovenija pač je taka država, da greš ti iz Ljubljane eno uro, imaš cel drugačen svet, kamorkoli greš, ne? Greš na Gorenjsko, greš na Primorsko, greš prek morje, pač kamorkoli, ne, se lahko v eni uri znajdeš čist nekje druge in zato pa rabiš avto. Težko bo šla zdaj neka družina na izlet z avtobusom v prek morja, ne. Drugače obstaja, je nek trend, ki ga opažamo. In to, da če dalje več ljudi živi brez avta, kljub temu, da imajo družino, sploh te iz centra, recimo Ljubljane, A ne, se odločajo, da pač ne bodo imeli avto in najemajo avtomobile za vse te priložnosti, ki so recimo potovanja. Se ti recimo lahko rentaš avto za vikend, ne? Aha. To je nek trendno. Zdaj, bi jaz lahko živela na tak način? Verjetno ne, a ne? A pa si ti kdaj računala, recimo, ne vem, primer na neto letno plačo, kakšen procent bi bil smiselen, da si mi potem, ne vem, za kakšno ceno bi si mi kupili avto, da bi bilo še vse smiselno, da ne bi bilo neko finančno veliko breme za nas. A ne, zdaj, v procentih ne morem, težko rečem, ker ne vem, o kakšnem znesku je govoril, kakšne so tvoje preference, kakšen avto sploh potrebuješ. Potrebuješ manjši, večji, rabljen, nov, školiko je avtomobilov. Ja, ampak tako bolj v smislu neke finančne... finančnega zneska, recimo primer, da ima nekdo 1500 evrov na mesec neto plače. Kakšen avto do kakšne cene bi bilo smiselno gledati, a ne? Kje greš uno vrh glave, da pol vpliva na kvaliteto tvojega vsak dana, rečva temu, a ne? Na tiste, da si pol v trgovini pa mora gledati, a ne, a boš kupil to smetano, boš kupil to smetano. A ne, to je recimo ena stvar, ki jaz ne želim imeti v svojem življenju, tudi trdo delam za to, da ne rabim biti potem ja, pod takim stresom. Sej, verjetno avto se kupuje skupaj s partnerjem, recimo. Ja, ne? Ja. Se pravi, če kupuje ta dva, ni samo 1500, ampak je krat verjetno dva ali pa mogoče še celo kaj več ali pa manj, če so odvisno spet od situacije. Ful je težko v bistvu da tak odstotek ali pa daj mi povej številko. Zakaj? Zaradi tega, ker ne vem, kakšne so druge tvoje obveznosti. Jaz ne vem, a ti plačuješ recimo najemnino ali pa kredit za stanovanje ali pa a imaš otroke pa plačuješ vrtec, ne, naprimer. Zelo, zelo odvisno od tega, kje si v življenju, ne. Ampak definitivno vsak si lahko približno ocen, kje so njegove tiste meje, a ne. Zdaj, a boš pri 40 tisoč evrih, kako boš živel, potem, ko boš odplačeval 500 evrov leasinga za recimo 40 tisoč evrov vreden avto? A bi lahko kupil mogoče za 35 ali pa 30? Kaj to pomeni? Pač malo preračunaš, ne? Je pa tako, kot si rekla, avto je strošek. Ti imaš vsako leto... sploh, če kupaš na leasing, je treba zavarovati kasko, ne? Se pravi, kasko stane.
redni servisi stanejo, gume stanejo, potem smo imeli gorivo, vse smo videli, kaj se je dogajalo, imeli smo celo situacije, ko so ljudje stali v vrsti zaradi tega, ko so se bali, da bo cena nora poskočila oziroma zmanjkalo celo goriva. A ne? To smo imeli vse v zadnjem času, tako da tudi to je treba imeti nekako kalkuliran. To so res veliki denari. Res vsakmu svetujem, da ne si preračuna, če slučajno že ima avto ali pa nek avto, ki si ga želi, ne, ne se preračuna na tistem kalkulatorju. Veš, meni recimo te stvari tako, pa ne, da bi rekla, da me zdaj neki ful stres spravlja, ampak o njih ful razmišljam, sploh za neke take nakupe, preden se jih pač grem. In jaz mislim, da tudi iz tega razloga, ker prihajam, moj oči je vedno, vedno bil tiskal vsak mesec, ima tako knjižico, ki je vse račune pregledal, fizične račune, če se sklada s tem, kar je na bančnem izpisku, če je pol to, koliko so zapravili v primerjavi s tem, kar je bilo pri njegovih pričakovanjih. On je, tudi njegova mama, ne, moja babi, ona je vsako plastično vrečko, ki ni bila strgana, jo je oprala, spravila za kasneje. A ne, pač tako so ful bolj in tudi moj oči to meni pač prinesel za določene stvari, da jih je treba cent pa dobro razmisliti, pač kam daš. Zdaj jaz ne pravim, da vsako plastično vrečko operam pa spravim, a ne, nisem, nekako živimo v drugem času danes, ampak tako glede teh stvari se mi zdi pa, da je pomembno dobro razmisliti. No, jaz to govorim zato, ker se mi zdi čuden, da ljudje ne naredijo tega pri takih velikih odločitev. Zdaj to mogoče grdo reče, ne to, kaj jaz se mi zdi. Oglej, kaj se dogaja recimo zdaj, kako kupuje naša vlada, zdaj, ne vem, zakaj bom to sploh omenila, ampak dogaja se bizarnosti. Naša vlada je plačala milijonske zneske za eno stavbo in brez da bi naredila v bistvu due diligence, brez da bi šla dejansko narediti analizo tega nakupa. Dogajajo se take bizarnosti in ja, ljudje mogoče v določenih primerih impulzivno reagirajo, hitro se sprejmejo neke odločitve in grejo v neko zgodbo. Zdaj, kar se pa tiče tega nekako, jaz mislim, da vsak bi mogel za take večje nakupe narediti načrt. Ne? Ne samo za nakup avtomobila, pač pa za vse možne nakupe. To so temu se reče, postavite varčevalne cilje za različne zadeve. Nakup avtomobila, za nakup stanovanja, za pokojnino, za karkoli. Ne? In potem na podlagi tega ti v bistvu planiraš. Kratkoročno, srednjeročno, dolgoročno. Kakšni so plani, ne? Kakšni so cilji, koliko oddaljeni so ti cilji. Tako da, ampak, veš, kaj se meni zdi, da jaz recimo, če ne bi bila v tej situaciji, kjer sem, da vodim svoje podjetje, ker pač si prisiljen zaradi tega, ker nimaš druge, ker moraš poročilo oddajati, ker moraš pač računovodstvo voditi, kakorkoli že, da vidiš, kako grejo tvoje finance in tako naprej, razmišlja za naprej. In če bi bila jaz, ker sem tudi bila v preteklosti kot redno zaposlena, jaz teh stvari nisem delala. Pač jaz sem sama na koncu zdala, koliko mi ostane, sem tako, kam gre ta denar? A ne, pač se mi je zdel, kot da ni moja naloga ali pa zakaj bi se jaz s tem ukvarjala, meni to itak nikoli ni šlo. A veš, kot neko tako prepričanje, ki ga imamo in pol, ne vem, a je to mogoče neko posploševanje še za nazaj, da pač vsaj tudi iz moje družine mami ni bila zadolžena za finance, to je delal itak oči in pač je bilo tudi meni pol tako takrat smiselno, ne vem, no, kot ni se mi zdel logično, da bi se pa zdaj jaz ful posvetila temu, kot da je to moja odgovornost, no. Ja, to je dostikrat tako prepričanje, to, kar vidimo doma, potem tudi v življenju, to sami prakticiramo. Ampak tako, kot si ti rekla, pa to, kar je počel tvoj oče, oziroma še vedno počne, a ne, to je v bistvu, da ti vodiš stalno, pregleduješ svoje stroške in vodiš evidenco stroškov. In ko ti delaš to redno, stalno, potem tudi nakupe osvestiš. Spomnim, dostikrat naredim primerjavo in spomnim se, ker sem bila enkrat pri prehranski strokovnjakinji. Ne, delala sem nek prispevk in je rekla, ja, jaz vsake stranke svetujem, da ne si zapisuje 3 dni, kaj je in potem naredimo analizo. Isto je tudi tukaj. Zapisuj čisto vsak strošek in boš na koncu meseca pogledal, zakaj je denar pravzaprav šel. Ker opažam tudi, da ljudje sploh ne vejo, zakaj denar potrošijo in na koncu vprašajo, kam pa je šel moj denar, ne vem, kaj se dogaja z mojimi financami. Začni jih voditi, spremljati, kam gre tvoj denar, zato da ga boš potem lažje in bolje upravljal. Zdaj pa tako, a ne, mi o teh stvarih govoriva in ponavadi pač ti poslušaš eno zadevo, si rečeš, ok, nekaj sem zvedel, ampak malo kdo pa gre dejansko to potem delati.
In pač, ne, no, a ne. Zdaj bom pa jaz res začela pisati te stvari. In zdaj mi ti mogoče povej, kakšno razliko, tako eno malo širšo sliko, da lahko naslikava za naslednjih, ne vem, 10-20 let, kaj itak, če ne narediš tega danes, potem se to vleče, pa naslednjih 10 let ne narediš tega, pa naslednjih 20 let ne narediš tega in kar naenkrat si pač še vedno v, rečva temu, slabih financah, a ne. Kaj to, recimo, da, ok, ti zdaj to gledaš in ne boš nič naredila. Kaj to pomeni zate? Kakšna je to prihodnost, če živimo še naprej iz meseca v mesec ali pa, da samo šparamo na banki? To šparanje na banki, no, bi še predvsem vzpostavila, ker to se nam zdi še vedno vsem najbolj safe option. Zdaj obstaja še druge opcije, ampak bova še o tem. Brez akcije ni reakcije. Vse, kar danes počnemo, se nam bo poznalo v prihodnosti. Ena moja kolegica je rekla, zelo lepo je povedala, Marja, 40 let zdravje zapravljamo, nadaljnjih 40 let pa v zdravje investiramo. To samo obrneš na finance, ker tudi finančno zdravje je pomembno. A ne? In zdaj, če ti ne razmišljaš danes o tem, kje boš jutri, mogoče boš imel problem, no? Ker ti ne boš mogel z danes na jutri hitro rešiti stvari. In recimo danes, ko se jaz pogovarjam s 55-letniki in pravijo, nič nisem naredil za to, da bi prevrčeval za pokojnino. Oprost, v 10 letih boš nekaj naredil, ampak ne tok, kot če bi začel že pri 20-ih. A ne? Tako da, najbolj pomembno je, da smo aktivni. Če ne bomo aktivni, mislim, danes ti ne bo nihče nič prinesel na pladnu. Če hočeš, če nisi zadovoljen v službi, moraš biti aktiven in poiskati novo službo. Če hočeš kupiti stanovanje, danes so nore cene, moraš biti aktiven, zato da pride tista ponudba, ki jo boš hiter zagrabil, hiter skočil. Če ne boš nič naredil, ne bo nihče prišel, prodajalec ne bo prišel do tebe in rekel, ej, jaz imam pa ful dobro stanovanje za tebe. Pač da bo na trg in tiska bo prej prišel, bo pač kupil. Ne? In to je to. Biti je treba aktiven v življenju. Zdaj, če sedimo... Jaz se spomnim, to moram prav povedati, zdaj sem se spomnila na Jesenice. Jaz, ko sem bila mlada, sem hodila na hokej tekme. In meni je bilo neverjetno, kako so komentirali ljudje na sedežih hokejiste. Ne znaš paka nabiti, nimaš pojma, pejd domov, kdo ti je rekel, zakaj sploh špilaš hokej. To so bili kavč komentatorji, a ne? Kaj pa si ti naredil? Pejd ti, da te vidimo, kako boš ti pak nabil, ne? In isto se nam dogaja v življenju. Mi sedimo in komentiramo. Ja, sosed ima tak avto, ja, to se dogaja, jaz ne moram. Mi iščemo izgovore in samo jamramo od sutra do jutra, koliko je življenje težko, sem na minimalni plači, mlad sem, nič se ne da, nič se ne more in jamar. Ampak ja, če ne bomo nič naredili, ne bo se nič spremenil. Mi lahko jamramo od sutra do jutra, ampak Kdo ima koristi od našega jamra? Kdo? A imaš ti koristi? A ima družba koristi? Nima nihče. Spomnim se pa, bila sem v Celju na eni šoli, ker so bili mladi zelo jezni. Kot da sem jaz kriva za stanje na svetu. Inflacija, vlada, pokojnine so nizke, vse je narobe in ti si kriva. In so bili zelo jezni na mene, zelo. In bolj, ko sem jih poskušala pomiriti nekako v smer, treba delati zato, da upravljate svoje finance, zato, da boste imeli nekaj v prihodnosti, bolj so bili jezni. In mi je bilo res tako zelo dobra izkušnja je bilo to za mene, a ne? Ker dejansko mladi so jezni, mladi pač vidijo, kaj se dogaja in ja. A veš, zdaj, če primerjava tole, kar si rekla glede nepremičnina, ne? Tele cene, že samih parcel. Mi da gledava parcele v okolici Ljubljane in pač meni se zdi, da 180 ali pa 200 jurjev za parcelo, bizarno. Bizarno, glede na rečemo neke, pa tudi, če nimaš poprečne plače, tudi, če imaš dobro plačo, ne vem, 2 jurja, ali pa kaj zdaj, kaj misliš, da je dobra plača, dejansko? Ojoj, dobra plača, zdaj to spet vse je odvisno, ne? Če recimo živiš tlele v okolici Ljubljane, kakšna bi bila dejansko glede na stroške danes dobra plača? Pa imaš večva družina z 2 otroci, evo. To je ful težko vprašanje, ampak jaz bi rekla, poprečna plača v Ljubljani, mislim, da je okrog jurja 500, nekaj taga neto. A je to dobra plača? Glede na cene najemnin ali pa tudi kreditov, če moš odplačevati, ne vem, meni se to ne zdi dobro.
Mislim, valjda je vsak ima željo imeti čim višjo plačo in glede na to, da na trgu dela res primanjkuje zaposlenih, je danes delavec v zelo dobri poziciji, da si izpogaja boljšo plačo. Tako da, če niste zadovoljni s svojo plačo, je čas za akcijo, spet akcija, treba se je aktivirati. Ampak ne iti do šefa v smislu, jaz pa hočem višjo plačo, vidim, kaj se dogaja na trgu dela. Treba je biti zelo dobro pripravljen na ta pogovor s šefom. A ne, se pravi, argumentirati, zakaj si ti zaslužiš dobro plačo. In najbolj se, pač, če so neke številke, zaradi tega, ker sem naredil to pa to, je zdaj zaradi tega pač stanje v podjetju boljše, ne vem, imamo večjo prodajo, imamo to, pripravce treba. Pa tudi Noču... imam ideje za to, mislim, da bi lahko to pa to kot neka samo iniciativa, ne, definitivno. Ja. Največ te je. No, ampak tako sem hotela reči, ne, jaz se spomnim, primer, takrat, ko so naši starši gradili hiše, če je imel recimo nekdo 2500 evrov plače neto, si imel res orang dobro plačo in za tistih 200 jurjev, 250 si imel res lepo hišo že zgrajeno, sicer ok, to govorimo zdaj za 20 let nazaj. Zdaj, če tako pogledaš tudi danes, da imaš ti 2500 evrov plače, cene nekih rabljenih stanovanj, ki ni glih 60 kvadratov v Ljubljani, pa tudi lahko pol milijona plačaš takoj. In ja. Si tako za pol milijona, zdaj bom cel life delu, pa lahko itak umrem. Pa še tako mi, da bom odplačil tisto. A ne, ni, tako se mi zdi ful, da smo, pač recimo moja generacija, vprašanje, kaj še te, ki so za mano, da smo tako kar malo ne izgubili upanje, ampak tako, da smo ful, se nam zdi to out of reach totalno, da bi za neko smiselno ceno ali pa tudi, da ne, da se bo zdaj na pol pretegnil, dejansko bi sploh sposoben kupiti neko stanovanje, parcelo, zgraditi hišo, ne vem, kaj ti misliš? Ja, trenutno so res cene nore. To je 3900 evrov za kvadratni meter v Ljubljani, to je nora cena. Rabljen. Ne? Absolutno rabljeno. Novo stanovanje stane 5-7 tisoč evrov na kvadratni meter. Tako da ja, danes potrebuješ 300, 400, 500 tisoč evrov za to, da kupiš stanovanje v Ljubljani. Ampak zakaj je Ljubljana? Sama si reka, da iščete v parcelo v okolici Ljubljane. Se pravi, treba pogledati mogoče malo izven. Ni idealno, ni optimalno, želiš živeti v Ljubljani. Ja, ampak tvoje finance ne omogočajo, da si ti kupiš tako stanovanje oziroma ne želiš cel življenje odplačevati tist kredit. Ne? Tako da, ne vem, tukaj treba malo pač pretehtati, malo razmisliti, poiskati kakšno drugo alternativo. Mogoče pa sploh ni varianta, zakaj bi kupil stanovanje, zakaj bi gradil hišo. Vse lahko najamaš. To pomeni, da tistih 30, 40, 50 tisoč evrov prihrankov, ki jih imaš danes, ne boš vrgel v stanovanje, lahko jih daš pač poplemenitaš naprej. A ne? Ni potrebno kupiti stanovanje. To je nekako to prepričanje, ki smo jih dobili spet od naših staršev, da pa moraš biti lastnik nepremičnine. A ne? A ne? Tako da... To je nek del slovenske kulture v bistvu. Ne? Mi imamo, koliko smo že rekli, čez 90% nekako tako... Ful je visok odstotek lastniških stanovanj. Veš, kaj me je povedal? En zelo zanimiv pogovor sem imela z doktorjem za delom. On je psiholog. On je rekel, ko so se ravno o tem nepremičninah pogovarjali, on je rekel, da bil je nek Jazbinškov zakon, ki je omogočal, da smo poceni kupovali stanovanja. Naši starši so dobili res poceni stanovanja. To je moj dedi dobil. To je bilo tisto, če si bil v vojski, pa da si ti je pol pripadalo stanovanje po tem zakonu, si ga lahko zares praktično vse skupaj odplačal. Ampak kaj je bilo pa pred tem zakonom? Enako težko so prišli do nepremičnine. Tako kot danes težko pridemo do nepremičnine. A ne? Tako da ta prepričanja, da moramo biti lastniki, je tudi ena taka zadeva iz preteklosti, ni potrebno. Ne? Sploh mladi so danes zelo fleksibilni, danes živi tukaj, jutri gre lahko kam drugam. Ne? Nepremičnina, ja, Slovenci mislimo, da je nepremičnina dobra investicija, ampak ta hip s to investicijo ne narediš veliko donosa. No? Jaz bi sem svetovala, če že hočem kupiti stanovanje na vsak način, pa da je Ljubljana res out of reach, kot si rekla, da pogledajo vsem okolico Ljubljane. Slišam tudi, da se zelo veliko ljudi razmišlja, pa se celo seli v Maribor, ker je cena dobesedno prepoljena. Ja. A ne, tako da ti tam plačaš 2000 za kvadratni meter, tlele 4000, tako da...
Mi je pa res grozen, da ta, a veš, ti rabiš za to, da kupiš nepremičnino, pa da sploh najamaš kredit, ona može biti tako kreditno sposoben, a ne, ponavadi kupujeta v paru, pa partner je skupaj nepremičnino, hkrati pa potrebno imeti ta polog, oziroma ta 20% lastnih sredstev. Se pravi, Številne od vlade. cene nepremičnine moraš imeti 20%. 20%, ja. Okay. 20% in to pride lahko 50 tisoč, 60 tisoč evrov, odvisno, kva kupuješ, ne. Kateri mlad človek pa ima 50 tisoč evrov na računu, zato da bo potem kupil, vrgel vse skupaj v stanovanje? Zelo Pa bil malo spet ljudi. brez, pa bil spet brez. Pa bi bil spet brez. In potem seveda tukaj pridejo starši na vrsto, bomo mi pomagali, ne. Ali že jaz tukaj vidim ful velik problem zaradi tega, ker potem naši starši, ko se upokojijo, itak se njegova plača praktično prepolovi. Danes dobiva 1500 ali pa 2000, ko se upokoji, dobi 1000. Ne? In mi potem starše obremenimo, oziroma starši nam seveda hočejo pomagati. Ne? Nam dajo še tisto malo, kar so imeli prišparano, ne? Ampak moramo vedeti, ne? Starši bo pač morajo živeti življenje tudi v pokoju. Ne? Potem pride cel Je kup nekih danes zdravstvenih. lahko kar dolg, ne? Če tako pogledaš, tudi življenjska doba se zelo podaljšuje. Recimo, Podaljšuje se. jaz sem zdaj že fulkrat slišala, da naj bi moja generacija živela tudi do 120. leta, ne vem kako, ampak da, a ne, če ti nehaš delati recimo pri 60. letu, pa da živiš sam na pokojnini, prihrankih naslednjih Le. ne, 50 let. Jaz mislim, da se bo našla to udejstvovanje v delovno dobo se bo podaljševala. Zdaj, to do 120 let ne vem. Vem pa, da v Silicijevi dolini je cel kup startupov, ki dejansko ful razvijajo vse živo za večno življenje. In v to zgodbo so vpleteni največji guruji tega sveta, ne? In vsi pač želijo živeti do 100. leta, ne? Kar pomeni, da boš ti dejansko živel v penziji 30 let. Zdaj, če ti danes ne boš poskrbel za svoje, v penziji je največji problem zdravje, ne? In finance. In če ti ne boš danes poskrbel za svoje zdravje, boš kaj v penziji? A razumeš, takrat pridejo druge težave. Zamenjati je treba kolk, zamenjati je treba zobe. En kolk lahko stane 10 tisoč evrov, zobe stanejo 10, 15, 20 tisoč evrov, če so odvisno od situacije spet. To so spet ene veliki zneski. Potem se lahko zgodi, da pač starš ne bo mogel plačevati doma za starejše. Kdo bo plačeval to? To pade spet breme na otroka. A razumeš? Tako da je en tak cikel, To sta tak ene krog. dve taki področji, ki, evo, jaz pa ti. Pač, jaz na tako zdravje, fizično, telesno, ti za finančno, ampak v resnici je vse povezano. Ti imaš lahko tako zdravje, pa nimaš dobrih financ, pa te to pod stres spravlja, ali pa da imaš finančno zdravje ali pa finance pogruntane, te pa pri 40 že vse boli, a ne? Ali pa pri 30, sorry, kaj zdaj se že prej to dogaja. In ena stvar, ki bi tukaj omenila, jaz sem zdaj glih končala z enim 3-mesečnim izobraževanjem in mi je ena stvar full ostala v mislih. In sicer do 50. leta, na način življenja, ki ga mi imamo trenutno, mi zgubimo približno 30% naše mišične mase. 30%, nismo seveda za 30% lažji, ne? Se pravi, pridobivamo na maščobni masi, mišična masa pada in od 50. leta naprej izgubljamo približno procent do 2% na leto mišične mase. Se pravi, kaj bo z nami, ker mi ne živimo že od, ne vem, 20-tega, če ne že prej leta, čist drugače, kot so naše babice pa dedki, ki so večinoma recimo pri 75-ih, 80-ih in naprej lahko že čist pokretni, skrbijo zase, razen če so seveda imeli kakšno kap ali pa neko, rečemo, pač pustimo te zadeve, ampak tako, če so ok, lahko moči pač skrbijo. Mi na WC ne bomo mogli sami. A ne, če ne bomo nekaj delali na tem, ker sedimo dobesedno cele dneve. Tisti sprehodek, ki greš enkrat na teden, ni dovolj. A ne, tako, kot tudi enkrat na vsake tok cajta pogledati svoje finance, ni dovolj. Ne bo. Dobro, ni pa potrebno zdaj pretiravati, ne? Ja, V ampak nobeni zadevi ne smeš pretiravati, ne? Se mi zdi, da vsem tukaj. treba je pa začeti, ne, tukaj si Absolutno. prerekla reakcija, neki, naresti si nek plan, se ga držati, a ne pol enkrat na leto tiste svoje finance pogledati ali pa, ne vem, zale glih neki mal zamigati, ker glih to se zgodi, tukaj isto pri financah, isto pri telesu, kar naenkrat, ne vem,
se začne tvoje telo, te boli. Polka te boli, imaš veliko manjšo željo potem, da greš sploh migati, ker te pač bolijo stvari, ker je tukaj ena in druga težava. Pri financah predvidevam, da isto. Blka ti neki, uno, nočem sploh pogledati, ker se umikaš med tem, kaj bi glih takrat pač mogel stisniti in zrihtati pač zadeve. Ja, v bistvu poskušamo kar malo ignorirati te težave, a se vse v redu. Recimo zanimivo mi je tudi, recimo, ko se pogovarjam z investitorji, pa kakšno veliko zgubo naredijo, tudi noče priznati si te izgube. A ne? Tako da ja, definitivno se strinjam s tabo. Pač ja, to je ena zadeva, ki ni najbolj prijetna. Tudi sama rekreacija, marsikomu ni prijetna. In tudi same finance, sploh ženskam, ja, to je tako zoporen, mogoče se s tem ne bi ukvarjala, bom prepustila partnerju, nimam časa, jaz res nimam časa, da bi se s tem ukvarjala. Vse je stvar organizacije. Ti se moraš vzeti čas za rekreacijo, ti se moraš vzeti čas za to, da se boš zdravo prehranjeval in enostavno, da se boš zabaval, tudi za to se je treba čas vzeti. In tudi za finance se je treba vzeti čas. Čeprav danes obstaja res zelo veliko orodij, ki te avtomatizira vse. Ti dejansko fizično moraš migati, ti moraš migati. Ampak pri financah si pa ti lahko vse nastaviš in vse se izvaja avtomatsko. Ni treba zdaj delati počepe, zato da se ti nekaj zgodi. Razumeš, ti lahko enostavno naštimaš se v aplikaciji, vsak mesec želim tok pa tok, da se nakaže v ta pa ta sklad in je to, that's it. In potem ti vse to avtomatsko teče. Na vsako leto, ko dajemo napoved davkov iz dobička, takrat lahko malo naredimo analizo, pogledamo, kje smo, kam gremo in tako dalje. To je to. Ok, odlično. Zdaj pa recimo primer. Nekdo je v svojih 20-ih, začetku 30-ih let rečva in zdaj se on odloči, jaz bom zdaj začela skrbeti za finance. Kje je začet? Ok, pregledujemo, gremo na res najprej pregled. Kam gre denar? Kaj pa pol? Ja, ko narediš to analizo, kam gre denar, ne, ugotoviš, da si ful zapravo za kakšne stvari, ki ne bi bilo smiselno in ugotoviš, da mogoče bi bilo bolj smiselno ti denar investirati, ne. Kaj narediti? Ja, prvi korak mogoče je malo bolj zoporen, malo se je treba izobraziti. Malo je treba pogledati, kako odpreti trgovalni račun, kje odpreti trgovalni račun, kakšni so stroški, to je malo zoporen del, se strinjam, no? Ampak vse o tem smo že kar precej govorili, tako da mislim, da je danes zelo veliko nekih orodij, ki jih lahko nadaljavo odpremo, tako da ni take panike. No? Zdaj recimo, da jaz ne vem, kaj investirati, kako jaz samo denar na banko dajem, tam jaz to šparam. In zakaj mogoče ni to samo najboljša opcija? Ne? A je smiselno imeti denar na banki? Koliko tega denarja bi bilo smiselno imeti na banki? In kam lahko ta denar drug dama? Ne? Ker marsikomu si zdi, da to zdaj bom jaz investiral, jaz bom to zgubil, jo, jaz to pač ne, rajš imam na banki, ne? Ja, da naš denar na banki ne miga. Zato, da ker ga imamo tam na banki, ta denar samo stoji in realno izgublja na vrednosti. To pomeni, da inflacija je tista zlobna pošast, ki nam zmanjšuje realno vrednost denarja. Se pravi, če imamo mi 20 tisoč evrov na banki in glede na to, da imamo poprečno 2-odstotno inflacijo, čeprav smo zdaj imeli povišano, bo v 40 letih teh 10 tisoč vrednih samo še 5 tisoč. Se pravi, realno bomo s temi 10 tisoči lahko kupili manj. Mi moramo denar aktivirati. Mi moramo reči našemu denarju, zdaj pa dovolj tega poležavanja, zdaj boš pa ti začel migati in zdaj greš ti v akcijo. In ta denar bomo preko brokerja poslali v svet. Kaj to pomeni, da bomo kupili en sklad, ki investira v neko globalno razpršeno košarico naložb. Načeloma to je relativno zelo simpel, samo mečkan se treba čas vzeti, da se izobraziš. Zdaj, če boš pa imel denar na banki, je pa treba vedeti, da tam zgublja na vrednosti, nič ne dela, nič nimaš od tega, no? Pač sem sedi tam. Obstaja za ena alternativa, ne vem, koliko si kaj spremljala televizijo ali pa medije, o tem se zdaj že kar nekaj časa govori, Slovenska država bo zdaj ponudila opcijo nakupa ljudske obveznice.
To je v bistvu alternativa depozitu. Ti danes na za depozit ne dobiš veliko, recimo pri slovenski banki, tam okrog 2,5% na leto lahko dobiš zavezavo depozita nad enim letom oziroma do enega leta. Zdaj, Slovenija ti pa ponuja, pridi na trgovalni račun in kupi obveznico in dal ti bomo 3,4% za obdobje treh let, vsako leto. To je recimo ena alternativa, ampak speta nam, kdo bo to investiral, koliko bo investiral, kakšni bodo stroški, kako narediti ta nakup, zato je pa treba spet mečken se aktivirati in izobraziti. Tako kot Klara, tako kot pri prehrani. Pa če treba malo pogledati, kakšna je sestavina, struktura, hranil, ne vem, karkoli. No. Pa če treba se malo usesti pa naštudirati te stvari. A je tako? Pa tudi to, da ne veš iz danes na jutro vsega, je pač čisto ok, da se pač počasi to, a ne, dobiš neke. Tako se mi zdi, pri financah sem se jaz takrat, ko so se mi da v bistvu prvič začele pogovarjati, pa recimo, ko sem jaz prej malo raziskvala, pa to se mi je ful zdel, da vem ful premal. Ampak nekje mor začeti, a ne, nekje mor začeti, počas dajati in vsak dan znova imaš prožnost, da zveš nekaj več, narediš kakšno drugačno odločitev in se mi zdi, da imajo ljudje še vse neko to miselnost, da če jaz zdaj to vložim, da je to neka res ful riskantna poteza, a ne? Da je to vedno samo nekaj, ki lahko dobiš ali pa vse zgubiš. Ne? Medtem, kaj si v teh skladih, ne, si rekla, recimo, ne vem, vedno omenimo ta S&P 500, 500 najbolj uspešnih ameriških podjetij, a ne? In imajo v povprečju rast na leto, koliko že 7-8% na rast, ne? Ja, ampak v povprečju recimo tam okrog 7, recimo Nasdaq, ki so pa tehnološka podjetja, je bil pa še več, tudi 12-13%, zelo odvisno, kjer obdobje gledaš, no. Tako da lahko, je pa bolj tvegana delniška naložba kot pa obvezniška. Na vsem se je treba tvegan tukaj zavedati. Ja, dosti krat dobim ta komentar, mene je strah, da bom vse izgubil. Ja. Če staviš na eno delnico, če staviš na en produkt, lahko vse izgubiš, na eno regijo. Ne? Zdaj, če razpršiš, je pa to v bistvu tveganje. Tveganje je manjše, da boš ti vse izgubil. Vse pa, borza je dinamična. Tako kot recimo, pač dinamično je, imaš vzpone in imaš padce in takrat, ko so padci, to boli, ko ti vidiš, da ti za 60% zaniha portfelj. To se nam je zgodilo leta 2008, veš, kje je to 2008, vmes so se dogajali tudi padci po 20-30%, je zabolel, ampak dolgoročno, če gledamo, pa to raste, a ne? Borza pač raste, to je dejstvo, a ne? In mi moramo dolgoročno investirati, ne z danes na jutri, ne za eno leto. Na borzo ne greš za eno leto, na borzo greš za minimalno 5 let, 7 let, 10 let. Največja napaka pri mladih, sploh pri puncah, je to, da se ne ukvarjajo s svojim financam, ta druga stvar je pa, da ne investirajo in ne izkoriščajo učinka snežne kepe. Pet na sneg, pa začni rolati kepo. Donosi se lepijo, se pravi, sneg se lepi na kepo. In kepo, dalj časa boš kepo valil, večja bo kepa. Kasneje, ko jo boš začel valiti, manjša bo kepa. In mi moramo danes, ko smo mladi, ko smo stari 20 let, izkoristiti to moč, za katero je Einstein rekel, da je osmo čudo sveta, obrestno-obrestni račun oziroma donosno-donosnostni račun. Tist, ki to razume, bo zaslužil, tist, ki tega ne razume, bo pa plačeval posojila draga in bo obresti plačeval za ta posojila. A na namesto, da ti služiš na borzi 8%, boš plačeval za posojilo 8%. Tako moraš gledati, ne? Plus še inflacija pa zraven teh 8%. Inflacija je pa zmer zraven, približno 2%, čeprav smo imeli zdaj rahlo povišeno inflacijo. No. In to je tudi zelo, so ljudje zelo začutili, strah jih je bilo, da se bo zgodil jugoslovanski scenarij, cela drama je bilo okrog tega. Ampak pred 2-3 leti pač tega ni bilo, nihče se ni spraševal o inflaciji. Jaz, ko sem se pogovarjala z mladimi, so sploh vedeli niso, kaj je depozit. Danes vsi vejo, kaj je depozit, ne? Se mi zdi, a vejo? Ja, mislim, no, ne, jaz mislim, da ne, zato ker ti si v tem svetu in tudi ljudje, ki tebe sprašujejo, so že sami ali poslušali podcaste tvoje, gledali druge vsebine, pač tako. In jaz mislim, da imaš ti Izkrivljeno prepričanje. Ja, zato ker si tudi sama pač toliko v tem svetu, medtem, ko jaz, ko se pogovarjam z ljudmi okoli sebe,
Noben nič ne ve. Pač večina ima denar samo na banki, ali pa če že, daje v sklade in to ne indeks sklade, ampak tijeko, kar so ne vem, Vzajemne Triglav, sklade. ja, tako, vzajemne. Od družbe za upravljanje. Tako. Tudi to je bolje kot nič, Ja. honestly. Je pa res, da tukaj so stroški vseeno malce pač višji, kot pa recimo, če bi šel na kakšno drugo opcijo, ETF, A recimo, imaš preko. ti še na voljo, sem se zelo spomnila, midve sva imela zdaj že 2 leti nazaj, po moje, tist kot nek seminar, webinar za ženske, a ne, kako Ja. izboljšati svoje finance. Imaš to še na voljo? Ja, še No, vedno dej, je. bom to jaz polinkala, ker če kje začeti, začnite tle. Pa funi drago, a ne? Vse skupaj nič. Mislim, da je bilo ne 24 Ja, evrov, tudi nič. sam to, da pač je, ne. A veš zakaj? Čakaj, veš, kaj ti hočem še povedati? Zdaj, ko govoriva o potezah, o kako v bistvu se tega sploh lotiti. Prvo je sploh zavedanje, se pravi, da boš pač na neki točki mogel nekaj narediti, ne. Potem je seveda akcija, se pravi, kako bom začel, se je treba vprašati, pa kje bom začel. Lahko je tudi ta delavnica en začetek, ne. Lahko pa tudi poiščeš na YouTubu številni teh tutorialisti, kako začeti, ne. Tako da to ni tak problem, ne. Sploh v bistvu ne vem, kaj Pa, sem veš kaj, hotela iskreno, povedati. jaz brez te delavnice, da bi imela uno step by step, kako odpreti, kam imaš ti tudi razloženo za recimo na Interactive Brokers account, presežem, da ne bi znala. Pač jaz sem... Ampak v redu, dobro, obstajajo zdaj že novi brokerji, ki so v bistvu postali dostopni tudi Slovencem, govorim tukaj o Trade Republicu. Samo v bistvu registracija je zelo enostavna, bistveno bolj kot recimo za Interactive Brokers in je mogoče bolj primerna za neke te začetnike, za te, ki pač enostavno hoče samo en varčevalni račun skleniti, a ne. Lažje je, zelo je taka poljudna aplikacija, no. Okay, super. Tako da nekaj se je spremenilo. Interactive Brokers je pa mogoče malo bolj zahteven, tam pa lahko kupiš nekatera orodja, ki jih recimo na nekaterih drugih brokerjih ne moreš. Ja. Okay. A grem lahko zdaj še ene par vprašanj tukaj, ki so jih dali specifično anonimno preko Instagrama. Ok, sem v svojih zgodnjih 20-ih. Ali naj se odselim na svoje ali naj še nekaj časa živim pri starših? To je ful težko odgovoriti na to Vem, ampak le, vprašanje. to je zdaj tvoje subjektivno mnenje, to ni zdaj Moje za vse subjektivno. pravilno in tudi verjetno je tukaj treba omeniti, da govorimo o finančni, ne o tem, kakšni so odnosi doma IPD, to je pač njihova osebna Pa to je zgodba. zelo pomembno. To je pa Definitivno, zelo ampak to je pomembno. njihova osebna zgodba, mi da pač žal ne veva, kakšne so. Seveda, če so pač neki grozni odnosi, pet čim prej od doma, ampak tako, govoriva zdaj o finančnem Ja. vidiku. Tako, če so dobri odnosi, pa če ni neke, če je možno vseeno v tem času prihraniti neki denar, ko živiš doma, ne, mogoče ja. Jaz sem se odselila že pri 17 letih, sama sem si poiskala dijaški dom in živela v Ljubljani popolnoma sama in v bistvu takrat sem prvič tudi v bistvu nekako se soočila s svojimi financami. Takrat sem mogla naštudirati, kako bom prišla z avtobusom, kako bom kupila to mesečno karto, take stvari, kako se bom prvošla, ne vem, rogljiček, a ne, ali pa karkoli že kot dijakinja v Ljubljani. Jaz sem se odločila, da grem in sem sama naredila zelo veliko za to, da sem lahko šla. Vse pa odvisno od odnosov, tako da, lej, če imaš, dejstvo pa je, da ko živimo sami, se začnemo spraševati te stvari, kako plačati najemnino, kako pokriti, ne vem, kako plačati položnice, kako kupiti hrano, kakšno hrano. Tukaj mogoče še ena stvar, kar se hrane tiče. Mi zelo veliko hrane zmečemo dobesedno v kanto za smeti in s tem mečemo denar dobesedno v kožo smeti. In tukaj je prva stvar, ki jo je treba zelo natančno planirati. Poraba hrane. Ker je res škoda, da ti 500-600 evrov vržeš v smeti na letni ravni, to je res, res nesmiselno. Tako da začnimo tle, pri hrani najprej. Pol pa tukaj je eno mnenje, tudi preveč varčevanja in odrekanja določenih zadevam za boljšo prihodnost ni vedno najbolj ok, še posebej glede na inflacijo in negotovo prihodnost. Če pa nimaš bogatih staršev ali ne vem kakšne sreče, moraš pa skoraj v vsakem primeru kredit za avto. Se pravi, verjetno mislim, v vsakem primeru vzeti kredit za avto, a ni res? Mislim, odrekanje. Ti lahko danes, zgodila se je demokratizacija financ in ti lahko danes že z 20 evri kupaš delček delnice ali pa investiraš v ETF. A je to odrekanje 20 evrov?
A veš, koliko denarja, kot sva rekla, zmečemo v kanto za smeti. Veliko je nepremišljenih nakupov, a ne, tako da tistih 20 evrov jaz predlagam vsakemu, da naj najprej nameni dolgoročnim ciljem pač nek znesek, ali to 20, 30, 50 evrov in izkoristi ta učinek snežne kepe. Jaz mislim, da je to vprašanje, a veš, kot neka mentaliteta, živiš zdaj, ne, nočem uživati, če le, ka bom star 60 let po penziji, pa imel milijon enih zdravstvenih problemov in to je tako, iz enega ekstrema v drugega, kada obstaja samo ekstrem izjemnega varčevanja ali pa uno, briga me za vse, a ne. Zihar je pač neka umestna opcija, ka ne glede na to, a si na minimalcu, ali si, ne vem, na res dobri plači, da lahko vzameš nekaj od tega, da imaš vsem za neke te svoje priboljške, lahko bi rekla, recimo je to kava zunaj, če je tokrat zunaj piješ. A veš, tako se mi zdi, recimo jaz, ki poslušam različne, ne vem, ta Dave Ramsey, a ne? Ali pa ful so si tako nasprotujoča mnenja oziroma imaš neke poti, po katerih oni finančno svetujejo. In eni so zelo, kako se temu reče, zelo varčni, eni pa so tako pač tisto, da ti kupaš eno kavo na dan, da si jo prvoščeš za, ne vem, svoj gušt ali pa neki, zato da se družiš s prijatelji ali neki, je pač čist okej. Okay. Ja, to je okej. Okay. Kot sva rekla na začetku, treba vse planirati. Tako zabavo, kot tudi varčevanje, bodi si za varčevanje, planiranje nekih destinacij, tako kot sva rekle. Vsi znamo ful dobro splanirati, kako bomo šli na dopust, ne? To je isto kot planiranje za penzijo. Na podoben način se lotimo tega. Tako da jaz mislim, da če si ti, da, se pravim, 20 evrov, a je to velik, zato da ti nameniš za neke dolgoročne cilje, mesečno. Verjetno ni, no. Če pa je velik, se je pa treba vprašati, kako povečati na eni strani prihodke ali pa zmanjšati stroške. To so pa tudi rekle. Začnite voditi evidenco stroškov, da boste vedeli, zakaj denar pa kurte. A ne? In tistih 20 do 50 evrov mesečno je po mojem mnenju lahko najdemo nekje pač v našem proračunu. A ne? Oziroma v našem, po moje tok denarja zagotovo lahko nekje dobimo, pač lahko zmanjšamo neko porabo, pazimo, kako trošimo, ne vem, še zmer si pa tudi lahko privoščiš to kavo ali pa karkoli že želiš si privoščiti. Ne? Ja, si šele, ko imaš pregled na svojimi financami, pa lahko presodiš, a je res treba, ne vem, primer tok, rečva teh kavic, to zdaj posplošujem, lahko je to karkoli drugega, una majčka, tis polavrček, bla, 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 a veš, ne, na ta način, kar gre, pa greš mim, pa kar kupaš nekaj, pa tako, ne, a je res treba, uno, koliko imam budžeta za to, da si jaz lahko kar nekaj prvoščam za svojo dušo, koliko imam budžeta, da dam rajšne, recimo, da ne kupam 3 polavrjev, kupam en polavr, dan za 2 polavrja, uložim, a ne, bolj na ta način. In ena stvar, ne, kar sem se jo spomnila od najega prvega pogovora je bilo, da si ti rekla, da je bilo v bistvu tebi tudi, da ti je ful do tega, da ravno izobražuješ, zaradi tega, ker sploh tisti, ki so iz revnejših družin, ne? Da ne rabi to njihova zgodba zavedno, da če si pač iz revne družine, da si iz revščine, da res primankuje, da je to pač, ok, zdaj pa sem obsojen na to življenje, ker en komentar je bil, da ne, to je bil ta prvi, uno, nekdo jezen po možnosti, itak sploh ni ono te zgodbi, ampak tisti, ki so, itak ne komentirajo, če mene vprašaš na ta način ali pa če delaš dejansko na tem. Kot v smislu, priznaj svoj privilegij, neki zaledje staršev, pač jaz ne vem, o kakšnem zaledju staršev oni govorijo, mogoče bolj v neki čustveni podpori pa tako, ker drugo sem si vse sama ustvarila, kar imam danes in kar delam in se mi zdi to bolj kot še en tak izgovor, da, ne vem, tudi primer, ko pogledaš ti ljudje, ki so ful uspešni, so velikrat iz nekih takih težkih zgodb, ki so 10-krat bolj uspešni, ki mi vsi skupaj več, ne, so velikrat iz nekih takih, iz njega pomankanja prije ta drive pol tudi notranje, da se lahko izboljšaš. Ja, to je res. Poskušala sem eno finančno predavanje ponuditi eni šoli, in sem dobila od ravnateljice odgovor v smislu naših otrok, to ne zanima zaradi tega, ker večina je iz socialno ogroženih družin. Ravno ti otroci bi rabili slišati to, ne? Da niso do konca življenja obsojeni na usodo svojih staršev, ne? Se pravi, da pač lahko nekaj spremenijo. Sem pa tudi predavala socialno ogroženim otrokom in sem jim tudi navedla številne primere iz sveta, kako so ljudje iz nič začeli
Prišli so, živeli so dobesedno v getu in jim je uspelo v enem zelo tekmovalnem okolju ustvariti nekaj. Ne? In so me vsi s takimi očmi gledali, kaj to Kaj se vse se da, da? ne? Kaj vse se da. Samo to vsebino je treba predstaviti ljudem. Tudi ti mladi, videli se je, ker je bila mešana skupina, ena so prišli iz socialno ogroženih družin, drugi so pač bili iz normalnih družin, normalno finančno stoječih družin. Videli se je tudi, kako so komunicirali. Recimo, te iz normalno stoječih družin so veliko spraševali, bili proaktivni, te iz socialno ogroženih so se pa umikali nazaj. Ne? In to me je bilo to zanimivo opazovati. Recimo, ugotovila sem tudi, recimo, da na šolah, kot so ekonomske in druge poklicne šole, je veliko otrok dejansko prisiljenih pomagati, plačevati položnice staršem. Se pravi, hodijo delati zato, da pokrijejo ali pa vsaj pomagajo pri plačevanju stroškov. Te otroci zelo hitro pridejo v stik z nekimi finančnimi izzivi, ne? Ampak škoda je, ker pač nimajo nekega, še veliko stvari prihaja iz družin, ne? To, kar mi doma vidimo, potem kar malo ponotranimo in ne samo sabo v svet. Ne? In marsikdo v bistvu sam sebe potem nekako tako. Ja, to je res, ja. Je pa tudi tako, ko mi v bistvu smo študenti, dobivamo vire, zaslužka iz različnih virov dobivamo, dohodke, ne? Hodimo, imamo štipendijo, delamo preko študentske napotnice, mogoče kdaj kaj primakne, babica, starši, kakorkoli, ne. Potem, ko se pa zaposlimo, dobimo pa samo iz enega vira in to je plača. In ta plača, mislim, da dosti, kar dobim komentarje, smo minimalno plačo, noč ne morem, ne. Vsi lahko nekaj naredimo. A ne? Če nisi zadovoljen s svojo plačo, kot sva rekle, se greš lahko zamenjaš službo, na trgu dela res primanjkuje delavcev, lahko si izpogajaš boljšo plačo, lahko se prekvalificiraš, si pač potem dvigneš plačo potencialno, lahko upravljaš kakšno dodatno dejavnost. Jaz recimo dobivam še en vir prihodkov, je z investiranjem, dobivam dividende, a ne, na primer vsako leto in to kar nanese. A ne? Pač treba biti, kot sva rekla, že večkrat aktiven. A ne? In ne v bistvu iskati izgovore, da se pač nič ne da, da se. Ampak je pač v ta korak to, kako se spraviti v aktivnost, je mogoče marsikomu bolj problematičen ali pa mu predstavlja nek izziv, ne? Ker je lažje biti couch komentator. A je tako? Je tako. Jaz mislim, da lahko tukaj le zaključiva današnjo epizodo. Marja, še enkrat najlepša hvala, da si prišla. Če bi rada še karkoli sporočila današnjim poslušalkam, pa tudi dobrodošla. Ja, pa mogoče bi pa res za zaključek nekaj povedala. Finance in upravljanje denarja res ni bav bav. In ni neka znanstvena fantastika, ki je tako zakomplicirana, da se jo res težko naučimo. Da se. Res pa je, da je treba si mogoče malce več časa vzeti, zato da naštudiramo, da se malo izobrazimo. Ampak tako je čist pri vsaki zadevi. Če hočemo igrati tenis, kaj bomo prijeli lopar in bomo profesionalni tenisač? Ne. Je treba hoditi na treninge, je treba trenirati. In enako je pri vsaki zadevi. Pač nekaj časa je treba vložiti, zato da lahko potem dejansko oplemenitimo svoje življenje, znanje, denar, vse. Tako da dajmo razmišljati v smeri aktivacije, ne toliko jamranja, koliko je težko, koliko se ne da, pa ne to kazati, pa gledati druge, kaj vsi drugi imajo in kaj ti se nič nimaš. Ne? In obžalovati svojo usodo in ne. Pač vse se da, samo je treba biti malo bolj proaktiven. Hvala, ker ste poslušali do konca današnje epizode. Če imate še kakšno vprašanja, dobrodošle, da jih pustite ali Marji. Imate linke do njenih profilov, do nje polinkane v opisu današnje epizode. In pa dobrodošle, da se javite tudi men na info@inbet.si ali pa na Instagramu klara.leben. Hvala še enkrat in se slišimo v naslednji epizodi.